Dobrodošli na valu 202, gospod Stefančič, čeprav nismo na valu 202, ampak pri vas doma. Ne? Ja, jaz sem prav vesel, da so se spet videla. Midva se mim grede sva se spoznala v Muzeju novejše zgodovine, ko je bila predstavitev knjige in pol sva se dogovorila, da se malo razgovoriva o stvarih, ki bi recimo vaše poslušalce zanimala, oziroma tudi naju dva. Ja, tako mislim, da je teh stvari kar nekaj, glede na to, da mi je uspelo v teh treh dneh prebrati vašo biografijo. Ko poskušate razložiti ljudem, kaj ste recimo preživeli pred skoraj 80 leti, kaj je najtežje razložiti? Ja, veste, tista zadeva pred tukimi leti, v 30 letih prejšnjega stoletja, je postopoma nastala in nažalost je scenarij tak, kot ga zdaj se v teh časov spet doživljamo in to sem se zelo, zelo zamislil. Čeprav tiste stvari 39. leta mogoče nisem tako dojemal, jaz sem bil takrat star 11-12 let, to se dojema drugače, kot pa to danes dojemam, ker se pravzaprav nekaj zelo podobnega dogaja. Pa vam gre na živce, ko ponavljate to svojo življenjsko zgodbo, predvsem tisti del iz Taborišč, krati se vam pa verjetno zdi, da ljudje dojemajo vse, kot dojemamo danes, ne? Tako na hitro, kot instant zgodbo, v smislu zanimivosti, šokiranja, ne pa neke vrste kontemplacije, kar naj bi bila. Ne? Jaz nisem nikoli iz svojega, kako bi rekel, veselja pogreval te stvari, kaj se je dogajalo. Če me je kdo vprašal, sem mu to povedal. So pa težave v tem, da tisti, ki so to doživljali z mano vred, tistih ni več. To, kar pa jaz danes pripovedujem, ljudje sicer to poslušajo in si domišljajo, da vejo in da razumejo, ampak so stvari, ki se ne dajo se povedati. Ogromno nastopate, predavate tudi šolarjem. Kaj vas najpogosteje šolarji vprašajo? Ja, to je dobro vprašanje. Veste, šolarji to dojemajo na svoj način. Tudi jaz sem takrat vojno na svoj način dojemal. Pa sem me vprašal, recimo, zelo inteligentno vprašanje, recimo eno je bilo, če sem imel kakšne psihične motnje, ker sem prišel iz Taborišča. Ampak bilo je pa tudi vprašanje, če proslavimo kakšne godove porojstne dneve v Taborišču. Tukaj sem samo se nasmehnil in se rekel, nažalost ni šlo. Ko ste dobili pred 3 leti avstrijsko nagrado za spominjanje na te dogodke, ne, spomnim se, da ste takrat rekli oziroma prebral sem, da lahko še tako govorimo, kako grozno je bilo, ne, da ne obstaja način, kako bi to razložili, ne, če vseeno poskušate. Ja, to je zdaj resnično težko. Tam reči, vsakodnevno življenje je bilo tako, da si se sam skrbjo oziral na tisto uro, ko so se luči ugasnile in si zaspal trdno spanje. Drugač pa preko dneva se je pa toliko stvari dogajalo, da nisi včasih, nisi utegnil za sredetom, ko se je sam brigal za to, kako se bo še zmuzno, če se je le dalo, da ne bi bil udeležen v kakšne sitni zadevi. Zakaj pa za razliko od velike večine ljudi to obdobje ni vas tok prizadelo, kot ste rekli? No, eno stvar je sigurno bila, da sem jaz bil rosno mlad. Veste, ko ste red star enkrat 16, 17, 18 let, takrat rastete gor v enem silnim prepričanju, da se z vam ne more čisto popolnoma ne zgoditi. Mene ni to tako prizadelo, kot recimo nekoga, ki je pustil doma družino. Ženo, dva mehna otroka, žena brez službe, vojna. Tega te skrbi jaz nisem in to je šlo mimo mene. Poleg tega, da sem bil trdno prepričan, Nemčija bo vojno zgubila in mi bomo spet prosti, kot smo bili prej. Ampak to bi lahko trajalo, ne? To bi lahko trajalo leto, dve, pet. V tistem času je bilo pa nešteto slučajev, ki ste jih doživljali. Ena zelo, bom rekel, mogoče komična stvar. Ko sem jaz prišel v Dahov in seveda prišel sem v eni veliki gruči, smo vsi mi rekli, aha, 2-3 mesece pa bo vojne konc. Potem sem se v takrat srečal z enim mladeničem, enim judom, on mi je pa enkrat lepo razložil, rekel, poglej, če se bodo zavezniki skrcali do maja, to je bilo leto 44, potem imamo mi šanso, da se bomo osvobodili konec leta.
Če bojo prišli pozneje, bo to drugo leto. Izkrcali so se pa medklicne junija, en mesec prepozno po njegovih računih. Pa tudi, veste, ne bi rad bil žleht, ampak izkrcati se in imeti pred sabo eno izurjeno armado, na drugi strani pa eno armado, ki je videla edine take živahne in smrtonosne stvari v kavbojskih filmih. To pa ne gre skupaj. Ja, 16 let ste bili stari, ko ste vi prišli v taborišče. Zgodbo ste že večkrat povedali, pa morda je vseeno obnoviva, ne? Zadeva je prišla zelo nenadoma. Kar enega lepega večerja so se na vratih pojavljeni mladeniči, ki so bili z Rakovnika. Veste, Rakovnik je bila ena, bom rekel, čudna postojanka. In oni so prišli in so povedali, da bom se moral z njim pridružiti, da ne vzajem s sabo eno deko, da ne vzajem s sabo eno posodo in žlico, ampak da bom tako čez dan dva domov prišel. No, potem je bilo pa celo noč zaslišanje v policiji in potem povžeto, takrat še ni bila zapor, ampak je bila azil za prizadete ljudi in potem po treh tednih smo pa šli. In potem ste prišli v Dachau, a ste vedeli, kam ste prišli? Torej, da so bila taborišča, to sem vedel, zato ker je družina od moje mame bila zelo prizadeta, oni so bili iz Gornjega Grada, iz Štajerske. Prišlo do ene izdaje in tako je moja mama zgubila dva brata kot talca, eden v partizanih, pa do dve sestri so bile pa v taborišču v Auschwitzu in ena se ni vrnila. In tista, ki je pa že med vojno se vrnila, je marsikaj povedala o taboriščih. Jaz sem pravzaprav ugotovil, kje smo in slutil, kaj je, ker smo se tisto pozno noč pripeljali do ene postaje in na nje je pisalo Dachau. Rekli ste, da vas tisti čas ni obremenjeval, pa da vas na nek način ne obremenjuje, ampak kdaj slište tiste, ne vem, kričanje pa nemške vzklike? Ljudje rečejo, da je nemščina grda, ne? Jaz sem študiral nemščino, meni ni grda, ampak si pa predstavljam, da če imaš ti zvok nemščine iz partizanskih filmov ali pa iz filmov o taboriščih, je pa zelo grda verjetno. Ne? Ja, glejte, zadeve točno, kar pravite. Nemščina, recimo, da je zelo se gladko govori, jaz nemščino dobro vladam, ampak tista nemščina, ki smo jo pa v lagerju imeli, je bila pa tista zelo brutalna, ker normalnega načina razgovora v taborišču ni bilo. V glavnem bilo to upitje in zmerjanje. Ampak v bistvu je ta nemščina pa tudi neke vrste rešitev bila vaša, ne? Veste kaj, nemščina je meni zelo pomagala zaradi tega, ker sem lahko in sem tudi dobil taka delovna mesta, kjer je bila nemščina potrebna. Mogoče za tako mehno ilustracijo, jaz sem v Franciji, ki smo v tunelu delali, bil eno zelo kratko časa, sem bil celo telefonist, da sem usmerjal pošiljke, to je bila ena taka, velika prednost, druga je bila, da sem tudi v Franciji, v St. Mariju je to bilo, da sem zelo kratek čas bil celo vratar v taborišču. Šest taborišč ste dali skozi, se jih da primerjati med sabo? Ne, zelo težko. V Dachau, ki smo prišli, je to bila groza. Zdaj si v taborišču, številka, obleke nimaš več, ostrigli so te, strašen mraz je bil, taka huda zima je bila, slabo oblečen, nikoli v življenju se nisem toliko premrazil. Ampak pozneje, ko sem pa šel pa prvo v Francijo v tunel, tisti je bil za mene najhujši. Tisti tunel iz zelo organiziranega domačega ognišča prideš lepo v neko tako stvar, ki si popolnoma odvisno od samega sebe in kako se boš obnašal. In seveda, v Dachau je bila baraka, je bila umivalnica, je bila voda. Tega recimo v St. Mariju minum ni bilo nič. Eno stranišče, ena pipa, nas je pa bilo tisoč. Potem v Nadsvalerju, to je eno taborišče v hribih, nekaj podobne, kar naš Ljubelj, sem že malo bolj strm. Tam je bilo pa že urejeno taborišče, že bilo in tam sem spet iz tega naslova, da sem znal nemško, sem bil pomožni strežnik v bolnici. Zelo slabo, ampak še ne tako grdo je bilo v taborišču Gusen 2. Tis pa ne prenese nobene primerjave.
za guzen cvaj rečejo, da nihče ne pride skozi vrata ven, vsi skozi dimnik, neče že. To je točno. Tam, veste, prvo in prvo je bilo taborišče zelo primitivno. Za 12 tisoč ljudi je bilo eno stranišče, nisi pa mogel pričakovati, da boš šel iz tega taborišča ven, zato ker se je izdelovalo eno čudežno orožje, en lovski avion. Potem je tukaj še ena ta delitev taborišč, ki se jo verjetno tudi mi predstavljamo po svoje. Ne? So bila uničevalna taborišča, pa so bila delovna taborišča. Ampak, ko bereš recimo spomine iz delovnih taborišč, je v bistvu zelo podobno, ne? Samo da nisi šel direkt. To je sploh težko definirati. Veste, taborišča so bila vsa delovna in vsa uničevalna. Kadar se reče uničevalno taborišče, mislim saj za mene, je to za mene Auschwitz in Judje in Cigani. Ker oni so bili brez kakršne motivacije določeni od tega, da se pobijejo. Ta taborišča koncentracijska so bila delovna in tam je bil slogan, je bil Vernichtung durch Arbeit, uničenje z delom. Ti sicer si prišel noter kot ujetnik, ampak ti si bil vreden toliko časa, dokler si lahko delal, ko pa nisi mogel več delati, ali si sam poginil oziroma umrl, ali pa so te pospravili. Ena zanimiva beseda je še, ki se stalno ponavlja v povezavi s taborišči, to je razčlovečenje. Kaj si vi predstavljate pod njo? Razčlovečenje je bilo čisto enostavno že to, ki si ti prišel kje, so te ostrigli, so te premazali z razkužilom in si dobil številko in nisi bil več človek. Kaj pa še navzdol? Po koliko časa pride do tega, da človek sam pri sebi zazna, da ni več občutljiv na smrt ali pa na trpljenje drugega? Veste, to je tako. Ko si ti še fizično pa, koliko je to psihično sposobno, občutiš to, ampak ker se to tako pogosto dogaja, tudi otopiš malo. Ko ti pa enkrat tvoja telesna teža pade, pa ne samo tudi telesna teža, ampak tvoj razum začne propadati, potem ti je pa vseeno. Potem pa sploh ne reagiraš več. Niti občuti ne to, da bo umrl. Dinamike odnosov so verjetno v taborišču specifične, tudi odvisno s kom. Eno zgodbo omenjate, pa mi je bila zanimiva, stražarjen, ki vas je vprašal, če molite, ne? Ampak že to je zanimivo, da ste komunicirali s stražarjem ena na ena. To je bilo. To v Sant Mariju Minu, on je zgleda imel občutek, da se nekje mora nekaj povedati. In ta prva stvar je vlada mi je povedal, kako hudo je bilo na sovjetski fronti. Jaz sem bil modro tiho, zato ker nikoli ne veš, če ni pravo provokacija. Potem je čas minil, potem pa svet enkrat prišel in ker je videl, da sem še zmeraj tam, da nisem zamenjen, me je potem vprašal to, če molim in tako naprej. In pa sem mu pač moje mnenje povedal, je utihnil in niso se več pogovarjali. Mi dva so se pa še enkrat srečala. Eno jutro sem prišel do vrat, in on je bil tudi v stolpu noter in nekam molčeč je bil. Potem je pa postel pod poti do taborišča prihajen drug vojak in je zavpil, a si že slišal. In on tam v stražarskem stolpu je rekel, ja, sem. In on vojak je bil na cesti, je takole roke navzkriž dal na prsa. In je šel. Seveda, zdaj me pa firmo zmaril, kaj pa je to, in sem ga vprašal, kaj pa je. Sam to mi je rekel, izkrcali so se. Dušan Stefančič, nedeljski gost na Valu 202. Glasba, kako je pomembna v vašem življenju? Ah ja, to so pa že poznejše refleksije. V taborišču, to moram pa povedati, taborišču, v nekaterih v Guznu je obstojala celo en zametek enega simfoničnega orkestra. Tudi nogometni klub je bil. Ampak seveda to je bilo namenjeno samo tistim takozvanim privilegiranim ujetnikom, so bili z večine, ne z večine, ampak samo Nemci so to bili.
ko sem prišel sem, imate prižgan program Ars, očitno klasiko radi poslušate, ne? Ja, veste, tukaj s tem radioaparatom imam pa težave. Torej, Ars že poslušam zaradi tega, ker me je o resni glasbi me je podučila moja soproga. Ona je glasbenica in zelo izobražena na tem področju in to je že potem, ko smo v Indiji, tudi nekajkrat prišlo prav. Jaz Ars poslušam, ampak nisem to, lejte, jaz imam tam len predalje sigurno enih 200 kaset, vseh mogočih žarnih do. V Gornjem gradu imam pa seveda eno kolekcijo vinilskih ploš, kjer so taki šlagari, ki so nekoč bili zelo popularni, pa še danes so tudi. Bing Crosby, pa Frank Sinatra, pa take zadeve. I can't begin to tell you how much you mean to me. Nedeljski gost na Valu 202 je nekdani taboriščnik v šestih nemških koncentracijskih taboriščih, Dušan Stefančič. Gospod Stefančič, ta teden je šla vaša biografija, dolga 350 strani, ampak v njej je samo približno tretjina namenjena vašemu času v taboriščih. Kako to, da ste hoteli povedati še druge stvari? Ta knjiga je nastala po koščkih in moja misel prvotna je bila samo taborišče. Potem pa sem z Natalijo Švab to stvar ustvaril, je ona bila pa mnenja, ja, to je vse lepo, ampak nekaj je treba napisati, kaj se je pred tem dogajalo, da je do tega prišlo in pa potem, kaj se je s tabo dogajalo, ker si pravzaprav prišel iz taborišča. Na teh srečanjih z otroci sem dostkrat na vprašanje, kaj pa pol, in ker sem povedal, da sem 14 dni, 3 tedne potem, jaz sem prišel iz taborišča, da se sedel v šolski klopi, se postavi tako je prišel. Ja, kaj si pa pol delal, ko si se vrnil iz taborišča? Ste pa omenili večkrat, da je taborišče vseeno izoblikovalo vaš karakter, ne, na kakšen način? Sigurno, jaz sem tukaj spoznal, da je zelo malo ljudi takih, da jim lahko verjameš in prijateljstvo si ga moraš pridobiti. Jaz lahko rečem za sebe, da sem imel veliko dobrih prijateljev, ki jih ni več. Jaz imam eno žalostno situacijo, veste, jaz sošolcev iz gimnazije nimam več. Kolegov iz taborišča in po taborišču tudi nimam več. To se pravi, lahko se o teh stvarih samo sam sabo pogovarjam ali pa nekomu na njegovo prošnjo povem, kako so take drugačne stvari bile takrat v tistih časih. Ja, to je posledica vaše starosti, ne? Skoraj 6-97 let. Ko ste omenili prijatelje, morda še v tistem prvem sklopu bi lahko omenili eno od stvari, ki vas je zelo prizadela, namreč teden dni pred osvoboditvijo je umrl zelo dober vaš prijatelj v taborišču, ne? Gustl, tukaj ob Savi, iz Save je bil. Ja, to je bil en kmečki fant, zajet partizan. Mi dva sva bila kar dolgo časa skupaj, on je delal na krilih od aviona in sva se srečevala. No in takrat je men potožil, da se ne počuti dobro in da bo šel v bolnico. Rekel, nikar v bolnico, ker od tam ne boš ven prišel, zato ker je situacija bila taka, da tisti, ki so bili v bolnici, niso nobene hrane več dobivali. Prvo poglavje se imenuje Stranišče v vaši knjigi, ne? Ja, res je, La Ritirata. 16 let dobrih ste bili stari, ko ste prišli v taborišče, 18 let še ne, ko ste šli ven. To je zelo, zelo mlad človek, ne? Ampak verjetno je vseeno drugače mlad bilo biti takrat, kot je recimo zdaj 16-letnik. Ne predstavljam si, kako bi izgledalo, da gremo. Jaz sem, seveda, to, da sem bil v taborišču, to je en presledek v življenju. Jaz sem imel en tako občutek, zdaj bom pa nadaljeval tako, kar je bilo prej. Pa ne, se ni dalo, zato ker so se prilike bistveno spremenile, ker sem moral nadoknaditi šolanje, ker sem moral razmišljati, kaj pa zdaj, kam pa naprej šlo in tako naprej. Je bilo drugače. Pa je pa seveda velika prelomnica, takrat sem pa živel malo bolj zrel, druga prelomnica bila, ker sem pa prekinil študij na strojni.
Jaz sem imel svoje mnenje tako o Rusih, kot o Angližih, kot o Amerikancih. In jaz sem včasih tudi svoje mnenje povedal. In enkrat sem povedal na enem uličnem sestanku, da bi se Rusi pravzaprav morali dosti od nas Slovencev naučiti, ne pa obratno. Kaj je to bilo potem? Kakšna črna pika? Jaz sem bil zapadno usmirjen in sem imel pol na študiju tudi od kolegov mojih, v glavnih južnjakov iz Srbije in iz Beograda. In jaz, da se temu izognem, se lepo izpisal in sem pol privatiziral malo tukaj, malo tam sem delal. In tam sem tudi bil nekaj časa tajnik na srednji glasbeni šoli in tam se ženo dobil. No, potem smo pa že počasi pri vaši gospodarski karieri, ne? Po študiju, to je pa Litostroj. Litostroj je bilo pa tako, veste, ta prvo sem šel v državno upravo, ker mi seveda ni dišalo in ker je bila tudi zelo nizka plača. Potem sem pa jaz dobil nekrat eno povpraševanje iz Litostroja. Če bi bil pripravljen, da bi se jim pridružil. No in takrat sem pa šel v Litostroj, takoj so me poslali v razširjen tečaj angliščin, čeprav angliško sem že govoril, in jaz sem delal na izvozu vodnih turbin. Če nazaj se ozrem, je za mene bilo idealno, idealen čas službovanja. To mi je na kožo mi je bilo pisano. Stružnica, vrtalni stroj, kos kovine, da iz kosa kovine nekaj rata, to so, veste, veliki občutki. In jaz sem iz Litostroja šel pravzaprav zaradi tega, ker mi niso mogli stanovanje preskrbeti. Veste, stanovanje takrat je bila velika, velika zadeva. No in takrat sem šel pa v banko. To je pa bilo spet, moram reči, da zelo velik preobrat, ker sem se moral veliko, veliko naučiti. Se veliko sem vedel iz študija prava, pa so bile pa razne prekucije. Bil sem pa v mednarodni korporaciji za investicije v Jugoslaviji, tam sem bil spet pri industriji. No in potem je pa spet prišla ena taka čudna zadeva, povpraševanje, če bi bil pripravljen prevzeti eno službeno mesto v Indiji. Indija mi ni bila čist neznana, ker sem v Litostroju z Indijo delal in sem tudi enkrat jo obiskal. No in potem se je pa začela Indija prvič, pa presledek, pa Indija drugič. Ko sem pa drugič vam prišel, sem pa bil mnenja, da bi se pa zdaj novega finančnega reda, kar delil ga učil, to pa ne, nisem šel v penzion. Še eno zanimivo vprašanje, morda nikoli niste imeli partijske knjižice. Ne. Zakaj ne? Ker to bi verjetno kar poenostavilo vam stvari, ne? Ja, poglejte, komunizem je čudovita stvar v teoriji, ampak komunizem v praksi, jaz sem slutil, da ne bo tak, kot bi moral biti in tudi ni bil in tudi moj dober prijatelj, zdaj že pokojni velik funkcionar v mestu Ljubljana, je rekel, komunizem, to je pa največja zmota 20. stoletja. To je rekel en zelo, zelo velik komunist. Kako je bilo pa z mano? Jaz, ko sem prišel iz taborišča in ko sem to sem jaz povedal, kakšne občutke sem imel, in so mene en dan vprašali, ja, ti si pa med vojno bil med mladino, ti si bil skojevc, kar ne vem, da sem bil, ti bi moral jeti v partijo. Jaz sem se izgovoril, veste, se ne počutim dovolj zrelega za tako odgovorno funkcijo. In to so akceptirali. Ne, partijske knjižice pa nisem imel. Pa ne, da bi jaz bil proti temu. Pozitivne stvari sem vse zelo, zelo z veseljem pospravil, ampak... To je ura iz Indije. Več kot 100 let stara. Indija, slovenskim odpravam v Himalajo ste tudi sem pa tja pomagali, ne? Ja, tisti je bilo pa, jaz sem bil nekak baza. Skoraj vsaka slovenska odprava, ki je prišla, je se oglasila pri men. Mrsi, kateri sem seveda pomagal. Recimo, tam imate eno fotografijo noter, ki je odprava na Trisul, ki je še gor tudi pokojni Kunaver. Njim sem sploh transport organiziral. Ja, oni so vedno pri men pustili tudi kakšne dokumente, kakšen denar.
se veste, po divini so se premikali in tam se v Himalaji se vse sorte zgodilo. Moram na žalost povedati to, da nekaj teh, ki so me obiskali, so tudi tam gor končali. Še eno zgodbo skoraj morava omeniti. To je grška kraljica Friderika. To je žena tamle zavija z očmi. Ja, to je bil pa tak slučaj. Namreč, ko sem jaz bil ta drugi čujen, ta prvo, ne štejem kot veliko zadevo, sem bil pol leta v hotelu. In zraven mene je bila ena zelo elegantna starejša dama. No, in potem se jaz v hotelu vprašal za Boga svetega, kdo pa je to? Ja, grška kraljica. To sem pol pozabil in pol, ker sem iz hotela ven šel, sva imela stanovanje in pol so bila v enem klubu tam. In v tist klub je prihajala ta dama. Ne. Jaz nisem z njo imel kontakt, ampak prvi kontakt je pravzaprav Zdenka imela. No in pol sta se srečevala skoraj vsak dan, tam so pogovarjali in pol sem tudi jaz prišel zraven in pol sem tudi zvedel veliko o kralju Aleksandru, pa o kraljici Mariji, pa o kralju Petru, pa tako naprej. Zanimiva ženska je bila in ona je rekla, kako pa vi se sploh upate z mano govoriti, ker sem osovražena. To imate več klicev kot na radiju. Ja, zdaj se kar dogaja. Ja, tako zanimivo je, zdaj so se mi tri osebe oglasile, ker nisem z njimi sigurno vsaj 50 let imel kontakta. Še ena zgodba, morda iz vaše poslovne poti. Omenjate, da ste v bistvu samo enkrat uporabili svojo zgodbo s taborišča, v bistvu v celi svoji karieri. Samo enkrat ste nekomu povedali, da aha, jaz sem pa bil v taborišču in je to celo imelo nek pozitiven vpliv. Tisti pa in ta, veste kako, jaz sem šel v Frankfurt, sem moral metene pregovore, ena frankfurtska zelo znana banka bi morala dati eno garancijo za enega kupca. In tam se je nekaj zatikalo in potem sem se srečil z enim zelo elegantnim starejšim gospodom. Vedno se začne s tem vprašanjem, ja, odkot pa znaš nemško? No in potem jaz povem, kakšna je bila ta moja usoda, kakšen dialekt je bil in da sem se pa pol izpopolnjeval v Nemčiji, v taborišču. In takrat se on zamislil, rekel, veste, pa imamo mi eno zelo podobno usodo. Jaz sem bil pa v ruskem vojnem ujetništvu. Veste, to je tako, ko ti nekje najdeš eno točko, ki je nekak skupna, potem zadeve zlafajo veliko boljše. In to se je pri bančnih poslih zelo, zelo velikrat dogajalo. Dušan Stefančič je nedeljski gost na Valu 202. V ponedeljek ste imeli predstavitev svoje knjige Nepojmljivo, ki ste jo napisala, kot ste rekli, skupaj z Natalijo Švab. In takrat ste povedali v predstavitvi znameniti stavek, ne, da iz zgodovine se ne naučimo ničesar in da imate vi zdaj pri skoraj 97-ih tudi dokaz za to, da se ničesar ne naučimo. Ne. To se zagotovo nanaša na razmere po svetu. Točno tako. Lejte, takrat, ko se je vojna končala, moj ta prvi tak sum, da nekaj se ne sukče prav, je bilo, ker me je zdravniku v lazaretu tele ameriške vojske, ki so me eno poškodbo in so me tam tretirali, me je vprašal Tito Mihajlovič. Jaz sem seveda rekel Tito, ne, in takoj sem dobil malo slabši tretman. In to mi je dalo nekaj mislega hodiča, vse so bili zavezniki, kaj zdaj tukaj nekaj ne štima. Torej tudi dost let poznaj sem prišel do tega, da so bile kombinacije Hitlerjeve, da bo vse združil z Angleži, pa bojo z Angleži skupaj na druse šli. To so vse stvari, ki so pol poznaj, to se pa zdaj nadaljuje po scenariju, vse to sem povedal, isti scenarij. To je bilo moje, to ni vaše in tako naprej. Da ne govorim zdaj o Izraelcih. Tukaj bi si rad prvošel, pa si ne bom še zdaj, ampak si bom eno grdo besedo o tej celi zadevi. Zakaj si pa še ne upate? Poslušajte, zdaj še svet je razvojen. Kaj je to na izraelski strani, kaj je to na Hamasovi strani? Eni so za to, drugi so za ono. Jaz imam svoje mnenje.
pa ga ne bom še zaenkrat rekel. Veste, jaz sem z judi velik delal v življenju in nimam slabih izkušenj. Ampak, kot sem povedal, včasih se človek tudi zmoti pogledu na prijatelja ali pa na spremljevalca. In tukaj izgleda tudi ene stvari ne štimajo. Tako na eni kot na drugi strani, da smo se čisto jasni. Veste. Za en dogovor morata biti dva in oba dva morata biti približno za isto rešitev. Če pa vsak ima svojo rešitev, ne boste skrat prišla. Lejte, se to je ista stvar v Srbiji pa s Kosovom, pa to je ista stvar v Bosni. Še ena taka zlorabljena fraza je nikoli več ne, v bistvu pa vedno znova. Ja, to je pa, veste, to smo takrat, še to se je to frazo, se je zdoskrat uporabil. Ampak jaz sem ga res uporabil že kot frazo, zato ker že takrat so se stvari podirale in vsak pride na svetlo za najbolj idealno rešitvijo za človeštvo. Pa tista rešitev sploh ni rešitev, ker vsak hoče sebe v prvi plan postaviti. Gledajte, zdaj so že Kitajci tisti, ki bi hoteli biti na prvem. Da ne govorimo o Indicih, Indici pa sploh. Kako to, da vas je začelo vse to medvojno pa povojno dogajanje, potem šele po upokojitvi bolj zanimati? Zakaj ste se potem angažirali pri pripovedovanju teh zgodb? To je pa samo, ker so me vprašali. Nikoli jaz nisem silil s tejo svojo. Ampak zgodilo se tako, lejte, ko sem jaz bil pred davnimi leti enkrat, so me povabili, da sem jaz sodeloval pri eni knjigi o San Marijo Mino oziroma o Nacvalerju. Pa sem hotel malo bolj zraven sodelovati, pa so rekli, ti pa nič ne veš, se si premlad. Potem se jaz s temi stvarmi nisem več ukvarjal, zdaj neko, kaj se bačem. Pri vsem tem, da mi recimo takrat Zveza borcev ni hotela priznati dvojna leta, spet, ja se si bil premlad, pa nisi nobene odgovorne funkcije v osvobodeni fronti imel. Pa kaj se češ siliti? In jaz sem si svoje mnenje o teh stvarih sam razvil in moram reči, da se nisem v nobenih stvari veliko zmotil. Verjetno tudi v tej ne, da niste zelo radi govorili o politiki, pa razpredali o mnenjih, pa podobne stvari, ne? Nikoli. To je bilo. Ker veste, če vi imate sogovornika, ki je 100% prepričan o tist prav, ki ga on ima, in ne dopušča nobenega prigovora, potem pusti ga pri miru. To je, veste, to je še hujši in najhujši je to v verah, v verstvu. Pride tu debato, a je to res ali ni to res, boljši, da si takoj tiho. A lahko še jaz nekaj rečem? Seveda lahko, gospa Zdenka. Ja, to glede srečevanja Dušana z učenci je pravzaprav prva dama, ki je povabila Dušana v svojo šolo, če bi lahko eno uro imel z njenimi dijaki pogovor, je bila naša prijateljica Jožica iz Vrhnike. Slavistka in v tej šoli na Logu se je to dogajalo nekaj let. In potem se je razvijalo, da to stopne, kakor je zdaj. Ja, veste kako je, jaz sem potem, nisem jaz samo v Sloveniji govoril, jaz sem v Avstriji velikrat, jaz sem imel nemške slušatelje, tudi v Franciji sem govoril. Ampak to so stvari, ki so morale biti zelo, kako bi rekel, korigirano povedane, veste, da bi začel tam. Avstrijci niso bili boljši od Nemcev v taborišču, to moramo biti najjasno, ampak danes ti recimo in mu razredu to ne moraš povedati. Govorila smo o politiki, a se vam zdi, da smo danes bolj razdeljeni, kot bi bilo treba zaradi nekih dogodkov, ki so tako daleč nazaj, da ni nikogar več živega, ne? Mislim, da te stvari zelo počasi, ampak zelo počasi usihajo. Dokler so še ostanki oziroma potomci od nekaterih ljudi, ki so takrat imeli tako ali pa drugačno vlogo in se še oklepajo tistih davnih spominov, bo to še narobe. Ampak mislim, da to počasi usiha. Res pa je, da tukaj, nažalost, zelo narad to povem, da ima katoliška cerkev še zmeraj zelo, zelo grd vpliv.
In to se bojo morali enkrat ti fantje v črnih suknjičih tudi zamisliti nad tem, da so predvsem, da so Slovenci in da oni kot Slovenci ne častijo Boga, ampak na Slovence se tudi morajo ozreti. Še eno zelo zanimivo misel ste rekli glede sovraštva na predstavitvi zadnjič, če se ne motam, ali sem pa v knjigi prebral, no, da ne sovražite nikogar. No ja, to je mogoče malo veliko povedati, ampak veste, sovraštva imajo svoje nijanse. Ampak dejstvo je, da sem jaz takrat v taborišču resnično sovražil Nemce. Resnično sovražil. Potem pa to pride do maščevanja in ko si ti se maščeval oziroma tam to uprizoritev doživel, potem ni nikogar več, ki bi se nad njim maščeval, to se pravi ni nobenega, ki bi se ga sovražil. Potem je tisto sovraštvo preneseno na tiste, ki so ostali. To je pa zdaj vprašanje, a si upravičen, da tiste ljudi sovražiš. Ampak bova zaključila z enim takim motivacijskim vprašanjem ali pa mislijo, ne? Jamranja ne marate. Ne, to pa ne. Veste, že slovenski govor je tak, če jamraš, ti vsi prvošijo, če se pa hvališ, so ti pa vsi fauš. Ne, jamrati ne maram. Najlepša hvala, da ste si vzeli čas, oziroma sem vam ga vzel več, kot sem mislil, da vam ga bom. Nič hudega, veste, jaz sem prav vesel, če se lahko pogovarjam z nekom, ki zna postaviti vprašanje. Pa tudi z zanimanjem pričakuje odgovor. Hvala. Lepo hvala.